Jutri Muraše čaka novo zahtevno gostovanje, Črno-beli gostujemo pri Bravu, kjer bomo želeli priti nazaj v zmagovalne tirnice. Mislim, da smo kljub porazu odigrali eno dobro tekmo, verjetno tudi boljšo od marsikatere od prejšnjih petih, kjer nismo bili poraženi, ampak tokrat se nam neke stvari, predvsem v zaključkih naših napadov, niso išle, to se na prejšnjih tekmah, oziroma kot bi si želeli, glede na priložnosti bi sigurno mogli prej zadeti in to je nasprotnik izkoristil, tako da ni neke krize v igri, ampak neki splet okoliščin je prinesel rezultat, kakršen je. Prva tekma spomladi se je končala z 2-2. Pobravo je že kar nekaj let sam sebi zelo podoben, oziroma igra neki nogomet, ki je drugačen od nekaterih drugih ekip ali pa od večine drugih ekip. Poznamo ga odprej in ta zadnja tekma bistveno ne spremeni. Vemo, na čem temelji njihova igra, da so organizirani, disciplinirani, da izredno hitro prehajajo v napad, izredno dobro napadajo. Globino po osvojeni žogi nimajo želje po neki večji posesti, ampak jih zanima zgolj direktna igra. Koliko bo na sestavo prve enajsterice vplivala specifika igrišča in koliko odsotnosti zaradi kartonov? Ja, izrednega pomena. Tudi vremenska napoved je ne najboljša, deževno vreme, veliko vetra se pričakuje, tako da tekma bo zopet ena specifična in ekipa, ki se bo prej in bolje prilagodila, ima večje možnosti za zmago in upajmo, da mu to mi. Sami pogoji bistveno ne bodo vplivali na sestavo ekipe, bolj nam sestavo krojijo poškodba vratarja, dva igralca s kartoni, vse ostalo je pa tisti igralci, ki so trenutno v najboljšem stanju. Kako do zmage? Je vsekakor disciplina, odgovornost v igri, da bomo pametni, da se bomo vedeli prilagoditi na pogoje na igrišču, ki bodo oziroma kateri se pričakujejo, da bodo nekoliko drugačni. Če bomo odgovorni, kar verjamem, da bomo disciplinirani, mi bomo zagotovo imeli svoje priložnosti, bomo pa morali jih bolje realizirati kot na zadnji tekmi oziroma biti bolj zbrani v samih zaključkih akcij. Srečanje v Šiški bo jutri o 15. uri.